ko sem pisal za Mladino. In takrat sem za Mladino pisal ekonomske komentarje, ker sem takrat končal ekonomsko fakulteto. In pisati o slovenskem gospodarstvu ali pa humoristične zgodbe za mlade je približno isto. S tem, da je pri mladih bolj prijetno odziv. Tako da sem se odločil, da se bom posvetil ne ekonomskim komentarjem, ampak pisanju za dekleta in fante. No in pri odpravi Zelenega zmaja je pomembno tudi to, da je to prva knjiga, ki jo je ilustriral Marjan Manček. Tako da bom jaz zanesljivo imel položaj v zgodovini slovenske mladinske literature kot človek, ki je odkril Marjana Mančka. Potem pa pojdimo, ne? Je dejal naslednjega dne zjutraj Bob, ko sta bila Pipi in Miha s prtljago naložena v Old Punco. Ko je avto odpeljal izpred bloka, ni bilo nobene godbe napihala. Samo ulilo se je, kot se za dobro poletno nevihto spodobi. Ja, zgodbe ležijo ob cesti in zihajo. Lahko jih najdem tudi v očeh deklet in fantov po šolah ali izven njih. Tako da, kar se tega tiče, nimam posebnih problemov, vedno zajamem iz realnega življenja in potem dodam nekaj svoje domišljije in seveda bralci in bralke morajo potem ugotoviti, kaj je res, kaj je zmišljeno. Nimam pa dobenih posebnih težav najti zgodbo oziroma zgodbe nimajo težav najti ne. Ja, prijateljstvo je temeljna reč med fanti in seveda med dekleti in fanti in med dekleti. In to prijateljstvo, ki se začne v tej zgodbi, se v bistvu rodi na dvorišču bloka. Se mi zdi, da v današnjem času so dekleti in fanti pogosto prikrajšani za te dogodivščine na dvorišči bloka, ker danes, če pogledate skozi okno v bloku, dekleti in fanti sedijo na klopcah in vsak pritiska na svoj mobilni telefon. No, ampak kljub temu jaz računam, da morda se pogovarja en z drugim, vendar po ovinku preko telefonov, tako da prijateljstvo je seveda ključno in v mladih letih še posebej. Imam vsaj 10 najljubših junakov od Pravih zelenega zmaja. Ker kadar je treba postaviti stvari na pravo mesto, deliti kakšne vzgojne lekcije, je moj najljubši junak Bob. Kadar je treba kaj uspičiti, kadar se je treba zmisliti izhod iz težav, je to Pipi. Kadar je treba nekoliko pojokati in poskrbeti za želodec, je to Miha. Kadar je treba odpotovati po ljubezenskih stezicah, je to verjetno Janja. Potem so seveda tudi starši imajo v načelu pozitivno vlogo pri vzgoji mladostnikov. Glede na to, da sem staroval v bloku in delno še je tudi hišnik pomemben junak. In seveda brez avtomobila se danes nikamor ne pride in tako naprej. Junaki živijo točno tako, kot jim jaz predpišem. Ni tega, kot nekateri pravijo, da ko začnejo ustvarjati, da potem junaki živijo svoje življenje pri meni te zgodbenine. Junaki me morajo obogatiti, kakšne podrobnosti mogoče lahko naredijo vsak po svoje. In seveda glede na to, da imam 4 otroke, razumljivo, da sem zelo vesel, da me saj nekdo oboga. Bob je zapeljal na prvo bencinsko črpalko, ki se je pojavila. Drv in premoga nimamo, jih je pozdravil črpalkar. A mislim, da bi se kakšen hlod vseeno našel, je revsknil Bob. Črpalkar je mislil planiti v bes, pa ni, ker je sam vse zakuhal. Bi bencin, je vprašal? Ne. Bi olje, je vprašal še enkrat? Ne. Kaj pa potem? Rad bi marelo za tale avto, pa kaj, ko jih nimate, je rekel Bob in pritisnil na plin. Jaz sem v tistih časih zelo rad bral zgodovinske knjige, tako da mi je bila zelo ljuba knjiga Življenje velikih Grkov. Potem so mi bile ljube pustolovske knjige, Žila Verna, pa potem Huckleberry Finn, Tom Sawyer, dogodivščine profesore Modrinjaka,
nepremagljiva enajsterica. In seveda tudi naši domači, ne? Bratovščina Sinjega Leba, tajno društvo PGC in tako naprej, tako naprej. Ne? Imel sem po moje kakšnih 1000 ljubezni. No, danes mi je zelo ljubo mnogo knjig, zato ker jaz se tudi v vsaki knjigi najde tisto, zaradi česa je napisano. In se mi zdi, da če se ti to posreči, je sijajno. Tako da bi težko rekel, jaz mislim, da mi je najljubših tam nekje med 100 do 200 knjig. Ker še berem in ker še bom bral, se mi zdi, da do svoje najljubše knjige še nisem prišel.